Včasih se zgodi, da stroj ne prične s programom, da ne vzame vode ali še huje črni scenarij. Mi lepo zjutraj pridemo v kopalnico, stroj seveda izklopljen, v njemu ni perila, vrata so odprta in v bobnu je voda. Še huje je lahko, če ta voda že teče ven in takrat je krivec lahko samo eden in to je elektromagnetni ventil oziroma dovodni ventil za vodo. Ti ventili delujejo po principu, da je tukaj noter ena tesnilna palica, potem je vzmet in ta magnet. In kadar ni dovoda elektrike, ta, v bistvu, to tesnilo je spuščeno dol in vode ne spusti v stroj. Kadar pride elektrika v to špulo, jo to, v bistvu, to palčko dvigne gor, voda lahko steče torej v predal za pralna sredstva in naprej v boben. Kadar se zgodi, da to tesnilo odpove, če odpove tesnilo, bo voda tekla neprekinjeno in potem stroj poplavlja. Če pa crkne špula, pa enostavno ventila ne odpre in kaj se zgodi? Ja, stroj ne bo začel laufati, ne? O glavnem, samo popravilo ni zahtevno, lahko se naredi doma, je pa res, da je potrebno imeti prave korake, da ne naredimo kaj narobe. Gremo v akcijo! Pred popravilom vsake mašince potegnemo kabel iz električne napeljave. Ne glede na starost in kompliciranost pralnega stroja so nekje elektromagnetni ventili vsi isti. Seveda so izjeme, danes jih ne izpostavljamo. Je pa tako, pri novejših strojih imamo nekje enega do dva ventila. Ti so v bistvu priključeni na konektorje, luciramo jih tako, da se ta zgornja plošča odvije, odpre in tako pridemo do njih. Vedno izgledajo tako. Jaz sem si danes zbral Oldija, ampak Goldija, samo zaradi tega, ker to je še stroj iz zlatih cajtov, kjer se na materialih še ni šparal in je nekoliko, ne bom rekel zakomplicirano, ampak je en malo boljši prikaz, na kaj biti pozoren, ko mi ventil montiramo, demontiramo, skratka te zadeve. Zadi sta dva vijaka. Lahko je recimo v tem primeru ključ 7, lahko je križen, lahko je round, skratka odvisno od znamke stroja, pri kakih zlota poceni sploh ni vijako, pa je sam na klipsno. Skratka, ta dva vijaka se odvijeta. Tako. In potem je tako, mi lahko takle ventil vzamemo ven. Zdaj, lahko si mi poslikamo vrstni red žic. To je ena opcija. Lahko se pa lotimo sistema, da prvo vzamemo dol, torej šlaufe, cevi. Nataknemo na te cevi nov ventil in potem samo preklapljamo iz starega na novega v istem zaporedju. To si izberete vi, kaj vam bolj odgovarja. V tem primeru, jaz si bom zbral to preklapljanje, je tako, odvijemo, kaj pa imamo, okej, okej, v redu, bomo s tem. Odvijemo si objemke, odvisno, eni imajo plastične, drugi imajo železne. Tale je šolski primer in ima res ene najboljših vrst objemk, te trajnostne. Tako. Zdaj pa, preden mi potegnemo cevi dol, v teh ceveh se rada nahaja voda. Takle si vedno postavimo spodaj brisačko, da nam ne bo kaj kapnal po kakih komponentah, ne da bo že po kakej elektroniki ali pa kaj, ker je sam pol, ne bomo šli tja črni scenarij. Predno zamemo še vse skupaj dol, je super, da si tudi napišemo, narišemo magar na ventile. Če si ne moramo zapomniti, imamo spomin kot zlata ribica, nič narobe, we all been there. Si lahko zarišemo, kje gre predpranje, glavno pranje in mehčanje. Če se spozabimo, je tako, da ventili, tisti ventil, ki gre na mehčanje, ima vedno noter eno dizo, to pa samo zaradi tega, ker za mehčanje mora voda dosti bolj počasi teči, če ne v bistvu vse skupaj preteka, če sam predal za pralna sredstva. In to avtomatsko vemo, da gre na mehčanje. Okolikor tega vaš ventil nima in imate ventil na 3, če se je na 2, tega ne potrebuje stroj. Če je na 3, obvezno prodajalcu, ki vam proda nov ventil, povedati, da rabite tudi tole dizo in da jo potem mora dati noter na ventil za mehčanje. Da dobri prodajalci to vedo. Tako. In gremo torej mehčanje na novega,
vzamemo dol pranje. Tako imamo dal na novega. In še pred pranje. Na novega. In zdaj, ko ga imamo tako, vrnemo nazaj objemke. Če je starejši stroj, vam priporočam tudi, da malo pogledate, v kakem stanju so cevi. Tudi, če imate plastične objemke, pa popokajo. V tehničnih trgovinah se dobijo nove železne objemke. In tudi, če potem, ko boste stroj enkrat dali v reciklažo, jih poberete dol in jih imate za naprej. V starem pralnem stroju se najde toliko uporabnih stvari za potem za reciklažo, pa lustri iz bobna, pa cevi se lahko porabijo za kaj dalje. Mislim, res je, to je the best. Zdaj pa, ko je nov ventil gor, tukaj se starega vzame, tega lahko damo nazaj v prvotno pozicijo in preklapljamo. Evo, pogledamo, če so žice v redu. Pomembno je, kolikor je nivojsko stikalo ali kaj takega okoli, pogledamo, da se kakšna žica ne stika ob drugo. Vrnemo vijake. Tako, ventil, nov ventil je zmontiran, stroj je pripravljen na pranje, je pa tudi tako tu, v izjemoma tem primeru dovolim, da se stroj brez zgornjega pokrova vklopi, seveda takrat se ne dotikamo ničesar, in se stroj da na program predpranja za nekaj sekund in se preveri, če teče v pravo kamero. Potem se da na glavno pranje, se isto preveri in tako se tudi naredi z mehčanjem. Če ne vemo, kjer program je to, navodila, ki so ob stroju. To je vsa umetnost, vmes se seveda še pogleda, če karkoli kaplja, cotko vzamemo ven, pokrov se lahko pokrije in žehta se lahko nadaljuje. Evo ga! Tole, cirka 30-40 evrov, nekaj takega, odvisno od znamke. In to pomeni zanesljiv stroj. Ventil, ki ne pušča, ki nima inkontinence, je zdrav ventil. Eno stvar si zapomnimo. Ko na pralnem stroju crkne elektromagnetni ventil, se spomnite, da se ga itak da zamenjati. Se vam je dopadel video, ne? No, ker vsi vse tak radi lajkamo in komentiramo, ste seveda vabljeni tudi k temu, prisrčno ste vabljeni tudi k deljanju in pa, da se mi slučajni, ste pozabili naročiti na naš YouTube kanal. Za konkretne vprašanja smo vam na voljo na Facebookovi strani Kam ste stari, kjer vam bomo serviserji rade volje priskočili na pomoč. Če se vam kje zalomi in prije teta panika na obisk, hiter skočite na našo spletno stran www.zeos.si, kjer najdete seznam ta dobrih serviserjev v Sloveniji. Vam pa povem, da se vam res plača slediti tudi našim preostalim akcijam na Facebookovi strani, še sno poraben, ker se veste, itak, da se da.